Del Sol je obnova, report 11.11.2019. Vidimo, da zadeva zelo napreduje. Vmes je postal viden spet tudi napis, ki bo sicer prebarvan. In priprave na zaključno barvanje so že skoraj pri koncu. Mitrej izgleda tako zelo čvrst, kompakten, dejansko prenovljen, ne samo nekaj na hitro. Malce preštrihan, tako da super. Deo Soli in Victo Mitra.